Vipavska dolina. Njena podoba se hitro vtisne v spomin. Na vzhodu mogočno pogorje Nanosa, ki se nadaljuje v Trnavski gozd, na južnem robu Kraška planota, vmes pa dolina razpotenjena od nanoških rebrnic na vzhodu do furlanskih ravnic na zahodu ob državni meji z Italijo. Arhitektura, ki jo je tod ustvaril človek, je prepoznavna, primorska. Naselja so stisnjena ob robu ravnin, položena na rahla pobočja ali kraljujejo na vrhovih gričev. Stavbe so večinoma narejene iz tistega, kar je bilo najbolj pri roki, iz kamna. Strehe so pokrite z značilnimi korci, kamni. Ti niso za okras. Tam so zaradi burje, te znane vipavske nadloge, ki severa potegne tudi z 200 km na uro in kaj hitro odnese kos strehe in še kaj, kar ni dobro pritrjeno. Tudi ulice v gručastih vaseh so ozke zato, da čim bolj oslabijo njeno moč. Domačije pa praviloma odprte proti jugozahodu in zaprte proti severovzhodu, da se branijo pred mrzlo burjo in da zajamejo čim več sonca. Vipavci so burje vajeni. Imajo jo za svojo. Pravijo, da bistri misli in krepi duha. Vendar pa z Jadranskega morja prihaja v dolino blagodejni vpliv toplega juga, kar se opazi na rastlinju. Zaradi njega tudi češnje prej cvetijo in zorijo. Splet severne ostrine in južne mehkobe je kot naročen za vinogradništvo, ki je tot način življenja in tradicija. Sega daleč nazaj, v rimske čase. Od takrat se je vinska trta uspešno širila po dolini. Torej ne preseneča, da grb občine Vipava krasi stilizirana vinska trta. Zelo vidno in pomembno vlogo pri razvoju vinogradništva je imel podnanoški župnik Matija Vrtovec. Leta 1844 je objavil prvo knjigo o vinogradništvu v slovenskem jeziku, Vinorejo, v kateri je učil, svetoval, priporočal. Kot da bi ga še danes slišali mladi in zagnani, napredni in vedoželjni vinogradniki. Ti hočejo biti sodobni, zato sledijo novostim in se nenehno izobražujejo, a hkrati spoštujejo izkušnje starejših. Preplet sodobnosti in tradicije je prava pot do vrhunskosti vin. Ta pa morajo biti krajevno značilna, razpoznavna, torej vipavska, da se ve, odkot so. Trgatev je za vinogradnika najpomembnejši trenutek, najbolj zahteven, a hkrati tudi najbolj vesel. Trgačev zato ni težko dobiti. Gospodar pa mora od njih terjati dosledno in natančno opravilo. Kar je izostrila burja, kar je dalo vroče sonce, se mora ohraniti v vinu. Posebnosti vipavskih vin lahko spoznate v številnih hramih. Na vsakoletnem festivalu Okusi Vipavske, konec maja na dvorcu Zemano, se zberejo vsi pomembnejši vipavski vinogradniki s svojimi najboljšimi vini. Dobrim vinom sodi tudi dobra hrana. Etnologi navdušeno hvalijo vipavsko joto, vipavske štruklje, vipavski pršut,
nanoški sir. Najbolj vipavske sorte vina so zelen, pinila in klarnica, ker so domače. Na njih so vipavci zelo ponosni. Leta 2003 so ustanovili konzorcij Zelen, ki se trudi temu včasih malce zagonetnemu vinu vrniti čast in slavo. Tudi s posebej oblikovano buteljko, ki je razpoznavni znak tistih zelenov, ki zadostijo konzorcijskim merilom. Konzorcij se je na enak način lotil tudi Pinele, ki se ponaša s prav častitljivo tradicijo. Pineli ustrezajo višje in bolj lapornate lege. Dobra vina najlepše zapojejo v hramih. Rodove nazaj so jih usekali v živo skalo. Ob stari kleti boste marsikje našli novo, sodobno opremo iz nerjavnega jekla. Največja je vinska klet v Vipavi, ki nadaljuje tradicijo prve vinogradniške zadruge na slovenskih tleh iz leta 1894. Vzemite si čas. Urica bo premalo za ogled in pokušnjo. Naj vas pot zanese v vas Goče. Pozorni bodite na cerkveni zvonik, ki spominja na tistega ob cerkvi svetega Marka v Benetkah. V Gočah je kar 60 obokanih hramov. Ključar je lahko celo lastnikov pes. Sosedovega pa žene v hram radovednost. Vrata v hrame pa so vedno na široko odprta za prijatelje in goste. Posebej takrat, kadar se semkaj zatečejo pred nadležno burjo ali žgočim soncem. Pa se jim tam notri ni dolgčas. Nedaleč od Goč je vas Slap, kjer je v letih od 1873 do 1886 v gradu delovala prva slovenska vinarska in sadjarska šola v slovenskem učnem jeziku. Tudi po zaslugi grofa Karla Lantierija, ki je kranjski deželi podaril ta grad zemljiščem. Na furlansko rodbino Lantierjev spominja tudi njihov lovski dvorec na Zemonu, kjer so v vogalnih sobah v pritličju zanimive stenske poslikave. Kadar je bil lov na gozdno divjad, so si jo privoščili v tej sobi. Perjad je bila za drugo sobo in tako naprej. Kaj porečete? Streljaj od Zemona je mesto Vipava, ki izvira iz keltskih časov, prav tako ime. Vip po keltsko pomeni dolina. Reka Vipava, ki privre na dan izpod nanoških sten, izvira v obliki delte, kar je prava redkost. Zaradi številnih mostov in kanalov Vipavi pravijo slovenske Benetke. V poletnih večerih tja in v okoliške vasi vabi kulturna prireditev v okviru projekta Imago Slovenije, Izvir voda in glas srca. Vipava je mikaven kraj, ki ima svojo dušo. Pečati dajejo tudi dobro ohranjen baročni dvorec Lantierjev, pred njim kipi dečkov, ki ponazarjajo delo in življenje stoletja nazaj, v sedanjosti lahko pohranjate z domačini v parku, za povrh pa si na vipavskem pokopališču ogledate še dva sarkofaga, stara 4500, ki jo je iz Egipta pripeljal avstrijski diplomat plemeniti Laurin, vipavec po rodu. Nedaleč od Vipave je vas Vrh Polje, kjer je septembra 394 potekala bitka med rimskima cesarjema, pokristjanjenim Teodozijem in poganskim Evgenijem. Spomenik nad Vrh Poljem opozarja na ta pomenljiv dogodek. Zapisi pravijo, da je odločilno vlogo odigrala burja.
Tudi mesto Ajdovščina, zdaj središče doline, so zaznamovali Rimljani. Reki Hubel, ki izvira v bližini, so rekli Flavius Frigidus, mrzla reka. V trdbi ob njej pa Kastra. Ajdovščina se ponaša z enim od bolje ohranjenih rimskih obzidij v Evropi. V samem jedru mesta je muzej o Kastri in fosilih Slovenije ter galerija s slikami in grafikami ajdovskega rojaka Vena Pilona. Poleti si v zavetju Trnovskega gozda marsikdo poišče blagodejno senco. Cesta od Ajdovščine tja gor proti Predmeji je prav slikovita. Ob robu Trnovskega gozda pri Predmeji je pravi raj za botanike, zaščiten pas pestrega rastlinja v neokrnjeni naravi. Nedaleč stran, na robo planote gora, pa znamenito Otliško okno. Skozen se vidi daleč v dolino. Tudi na Vipavski križ, nekdaj sodno, upravno in kulturno središče doline, z ohranjenim kapucinskim samostanom, v katerem je bogata stara knjižnica. Tu je bival znameniti pridigar Janez Svetokriški. Tudi on je z prižnice omenjal vipavska vina, a hkrati svaril pred nezmernostjo v hramih. Kamnite velbane kleti na Vipavskem so prostor za nego in hrambo vina. Pa tudi za druženje, modrovanje in petje. Pevska tradicija je tu doma. Celo slovenska himna Zdravljica je povezana s temi kraji. Matija Vrtovec je leta 1843 v Blajvajsovih novicah objavil hvalnico vinski trti in s tem, utemeljeno domnevamo, spodbudil Prešerna, da je Zdravljico napisal, v glasbi pa jo je Stanko Premrl, ki je bil rojen v Podnanosu. Ta filmska predstavitev je del mednarodnega projekta Po poteh umetnostne obrti in vina, Land of Art and Wine. Povezuje žlahtnost vipavskega in briškega vina ter umetelnost idrijske čipke na slovenski strani z veščinami umetnostne obrti Benetk na italijanski strani. Projekt je zabrisal mednarodne meje. Pa saj je bila Vipavska dolina vedno na prepihu in odprta na vzhod in zahod. Zaradi svoje lege in zaradi burje. Obilica sonca pa jo je bogato obdarila. Vse to odseva vsaki jagodi grozdja, vsaki kapljici vina, vsakem trenutku življenja, vsakem kotičku pokrajine, polnem lepote. Zato vabljeni, dragi prijatelji. Zmeraj dobrodošli v Vipavski dolini, med ljudi odprtih src. Thank you.